postavitvijo drugega plinskega bloka 7 je termoelektrarna Brestanica zaključila investiranje v dva nova plinska bloka, ki bosta postopoma nadomestila tri stare plinske bloke moči 3×23 MW. V letošnjem letu so naredili že prvi korak v smeri njihove zaustavitve in sicer so skrajšali dimnike za 15 metrov. Z uradnim pričetkom obratovanja novega plinskega bloka ima tako termoelektrarna Brestanica inštaliranih 406 MW moči, kar predstavlja več od slovenske polovice jedrske elektrarne Krško. Naložba je vredna 26,4 milijona evrov. Plinski blok 7 so začeli graditi v letu 2019. S to tehnološko nadgradnjo je delovanje elektrarne še bolj zanesljivo in okolju prijazno. Tako pa imamo zdaj dva nova sodobna agregata, ki sta ob teh sistemskih storitvah tudi zanimiva za komercialno obratovanje. In po moji oceni je to neka nova tržna niša in neka svetla bodočnost za elektrarno. Prvi mož elektrarne izpostavlja, da strateška naložba zagotavlja, da ostajajo pomemben energetski objekt za zanesljivo oskrbo Slovenije z električno energijo. Zato so tudi v Gen energiji, lastniku Teba, naložbo podpirali od vsega začetka. No, ta naložba prinaša 56 novih megavatov na plin in na olje, kar pomeni, da predstavlja pomembno rezervo za oskrbo Slovenije v ključnih trenutkih. To je takrat, ko so cene na trgu visoke, ko je poraba visoka ali pa ni drugih verov za proizvodnjo elektrike, kot sta sonce in hidroenergija, še dodaja Novšak. Glede na povečan obseg obratovanja v letu 2020 se je potrdila pravilnost odločitve za izgradnjo 6. in 7. bloka. Zato ne preseneča, da je pogled že usmerjen naprej, k gradnji blokov 8 in 9. Mi imamo pridobljeno gradbeno dovoljenje. Kot je srečem, mi lahko jutri zaženemo stroje, samo da odločevalci dajo zeleno. Zato bomo tudi analizirali tržne razmere, kakšne bodo sede prihodnosti. In sedaj, kakor bomo dobili tako priznanje tudi z strani Elesa, bomo šli tudi z 8 in 9 blokov v izgradnju. Poraba energije raste, pandemija koronavirusa pa je še bolj izpostavila pomen varne in zanesljive oskrbe z električno energijo. Simbol moderne civilizacije je elektrika in Posavje s to naložbo ostaja kot osrednja slovenska energetska regija, je v nagovoru izpostavil premier Janez Janša. Z investicijami, ki bodo morale slediti v prihodnjih desetletjih, govorimo o potencialnem drugem bloku nuklearne energije, se bo to še utrdilo. Uradni zagon plinskega bloka 7 termoelektrarne Brestanica so še potrdili s simbolnim prerezom traku.